Božični čas naj popelje vas v čas veselja in brez skrbi, čas norenja in hvaležnosti, čas pričakovanj in obdarovanj, čas pravljic in sanj. Vse dovoljeno vam je, ker Božič pred vrati je. Želim vam srečno novo leto in vesele praznike. V novem letu naj bo vaše življenje usmerjeno k najvišjim ciljem, ki delu in sprostitvi daje pravo vrednost in zavest, da življenje ni na ključu in zaman. Naj vas tudi v letu 2023 povezuje lepe misli in iskrene želje, da skupaj obogatimo življenjski vsakdan. Srečno novo leto! Kaj za prazničnimi vrati čaka nas, ko razigrano bo čas prestopil letni prag? Bo jutro se soncem obsijano, bo z mehkim perjem nam poslano. Bodo novi časi zlati? Zlati bodo, če si vino vsak danjo same pozlatimo. S poštenim delom in dobroto in se smehom dihnemo lepoto. Nežnost, mir, toplino, sreča. Takšnih časov, zlatih časov, v novem letu vam želimo.